Hej, Suzana. Draga Suzana, dobrodošla. O enem ponedeljkovem popoldanskem pogovoru za bisere ženske duše. Jaz sem Guga Brelih Vrtnavila in bom vaša gostja na celoletni delavnici bisere ženske duše. Vaša gostiteljica, moja gostja, ena od gosti, ena od biserov, pa bo ta prečudovita ženska, ki sedi na drugi strani računalnika, pred svojim računalnikom, Suzana Grav. Suzano poznam že kar nekaj časa in ko sem se udeležila njenega rdečega štora, po prvič povedano nisem vedela, kaj pričakovati, ampak šla sem pa iz njega popolnoma druga ženska. Predvsem pa osvobojena enih občutkov krivde. Suzana vodi rdeče šotore, je raziskovalka ženskosti, vodi alkimijo maternice in še marsikaj drugega. Suzana, ti delaš veliko z ženskami. Kako, kaj ti to prinaša? Kakšni so to občutki? Kakšne ženske so to? Na kakšen način se tam pogovarjate? Kaj je sploh to rdeči šotor? Okay. Najprej bi tako rekla, pozdravljena ti, Goga. Medve sva sicer kakšno besedico že spregovorili, preden se je stisnil ta začneva. Bi pozdravila tudi tebe, ki si se nama podružila, ki poslušaš in ki te zanima, kaj bo vas Gogo danes podstrli na tem najnem pogovoru. Kaj je rdeči šotor? Ali kako želiš še usmeriti? Deva to mogoče najprej odstreti tančico, vsaj majčken tega, te besedne zveze. Rdeči šotor je prostor za ženske, prostor modrosti, prostor, kjer so si v starih časih ženske predajale vsa znanja, ki nam pomagajo, da živimo res svoje življenje. Vsa znanja, ki jih rabimo kot ženske, zato da lahko živimo polno, da živimo, da si upamo živeti. Danes je v bistvu predstavljena ženska, ali pa če v bistvu tako drugače izhodišče vzamem, zelo veliko enih okvirjev imamo, da rečemo, o, ta ženska je ženska. Ona je pa res ženska. Ona si pa res pusti biti ženska. In bom dala primer, sva se z eno prijateljico pogovarjali iz Poljske. Pogovarjali smo se o tem, da bi želeli ustvariti en dogodek, ki bi bil za ženske na temo sprejemanja našega telesa. In jaz sem zelo zagovornica oblin in vseh kilogramov, kakršnih kolik masa, da pač je ženska zdrava. In sem govorila o tej Afroditi in o ženskosti in o oblinah in o prsih in o ritmicah in o vsem tem in o menstruaciji in o menstrualnem ciklusu in kako to kako nas vse podpre. In vse pač delim in Tatjana, jadrca, vidim, da nekaj ne štima v tej najni izmenjavi, da nekak se vibracija ne premakne, da nekaj ne steče. In kaj tati, kaj je? Kaj se dogaja? Pa pravi, je kaj, a meka smo pa ploh, pa nismo ženske. In ko ti prideš v rdeč šotor, vidiš, da obstaja že oblik žensk. In v smislu telesa, in v smislu izkušenj, in v smislu znanja. Pač res je paleta žensk. Par stvari nas povezuje.
In to se potem odstira. In kar ti v bistvu krog in šotr prinese, je lahko sem, kdor sem. Kakršnakoli ženska sem. Sem, pika. Ja, to je res, ja. Moram reči, da sem bila tudi fascinirana. Takrat, ko sem prišla v tvoj šotor, to je bil eden od dogodkov, ki in zdaj tudi, ki jih poimenuješ kot dan zame. Ne? In takrat smo delali pravzaprav na stiku s svojimi prednicami. In dejansko, točno to, kar si omenila, to, tam nisem nikogar poznala, ampak sem se v trenutku počutila sprejeto, lepo in pravzaprav nekaj posebenega. In ko si povezala pravzaprav to, v kateri fazi cikla je kjera, pa smo se potem na podlagi tega posedle, pa tako naprej. In potem smo začele to naše potovanje, je res kar naenkrat veliko stvari z mene dol odpadalo. Veliko enih, še takrat sem opazila, koliko enimi stvarmi sem se dejansko obremenjevala. A so bile to družbene ali kakorkoli. In koliko enih stvari sem prinesla s sabo, pa sploh niso bile moje. In kako si nam pol pomagala to na nek način sprostiti. To mi je bilo toliko všeč. Ne, pri teh zadevah. Tako da res ta en varen prostor, ta ena podpora. In pa vsa to, ta čudovita znanja, ki jih imaš, ki bi nas, mi zdi, mogli že prej naučiti, pa enostavno so se, kaj, izgubile nekje, ali v čem je, da je ta catch, to mi ni jasno. Ne. Niso tako wow, ampak so neka taka naravna, neke take naravne stvari, ki so naše že skosa. Ne. Ne? Ja, zdaj, če si predstavljaš, ne, pač imaš eno izkušnjo, ne? Predstavlji si, da greš vsak mesec v šotor. Da si vsak mesec na njemu res ta dan zame, da rečem, ok, grem odložiti par stvari, grem spustiti, koliko pač za menstruacijo jaz rečem, da je pač priložnost, da spustimo stvari, ne? Da spustimo in potem nasanjamo novo bitje, novo Suzano, novo Gogo, novo Marjeto, novo Veroniko. Ne? To znanje je malo spi. Ne? Za mnoge ženske je že to, da ok, ni mi ravno menstruacija napor, velik korak. Je toliko še na drugi strani. Kaj nam v bistvu lahko to menstruacija prinese, oziroma ta vrata, ki jih menstruacija odpre. In ravno ta priložnost spustiti v bistvu, pa niti ne vem, da nosim. To je. Ker me ženske 6 vogalov, ne 4, ne vem, kdo si je zmislil 4 vogale, 6. A še takšen dal od prijateljce, če se le da, ne? In nam v bistvu tudi družba zelo časti ta ženski aspekt, ki neguje, ki je prijazen, ki je topu, ki je nekarkoli že v tej smeri. Ne pa uničevalke. Ne pa tiste, ki reče dovolj, čistmo, smrt, to bom spustila, to ne bom več imela v svojem življenju, to naravam, boljši, krivit. Ja. No. Kam bi prišle v bistvu tudi kot kolektiv, kot družba, kot celotna skupnost, če bi zavestno to delali. Ja, res je. Mislim še, a ne. No, ampak se mi zdi in raven zaradi tega je tudi bil moj namen sestaviti en tak celoleten krog in nas povezati vse skupaj, ker se mi zdi, da vedno več žensk nekje v sebi globoko začuti to potrebo. Samo ja. Ne ve čisto, kam se obrn, pa kako, ker dejansko je res veliko enih stvari danes. Ja, ja. In zato se mi zdi pomembno, pa vse v končni fazi je važen, ker se mi zdi samo važen, da se povežemo ena z drugo,
Ker ponovadi, saj moje izkušnje so bile take tudi v službi, recimo sploh v, jaz sem bila v zelo korporativni službi, zelo moški, tekmovalni. Pograbili smo to moško energijo in smo postale tekmice na nek način. Ne? Zdaj pa vidim vedno več žensk, mojih bivših sodelavk recimo, a ne? So od tega blazno utrujene. In enostavno zmedene in ne vejo, kaj, kako, ampak samo ne želijo več tako. Yeah. In se na neki subtilni ravni začenjajo povezvati. Ne? Yeah. In se mi zdi, to, kar bomo me prinesli, je samo ena od možnosti, kjer lahko najdejo neki jasnosti in kjer so lahko varne sprejete in pridobijo določena znanja in spustijo stvari, tako, kot si rekla. A ne? In sploh pa ozavestijo, odkje te občutki prihajajo. Veliko se mi zdi pomembno tudi ta tvoja tema, ki jo boš imela. A ne? Tvoja tema bo kaj, prva menstruacija? Ja, pomlad, ne? Pač zdaj le februar prihaja, se začne zemlja prebujati in mi se začnemo simbolno tudi s tem prebujati. Pa to misel imam še za tiste, kar si prej delila, da se začnemo slišati. Ne? Jaz mislim, tako vidim, da vsaka od nas, ki je v krogu, vsaka od gosti, ki si jih povabila, bo pač potrkala na določena vrata pri kakšni. In da bo vsaka zaslišala eno zelo močno, eno medlo, eno, ne vem, kaj ne s to temo počnemo. Ne? Ampak potrkala bo na vrata in nam v bistvu vedno nam druga ženska ali pa drugo bitje v krogu, včasih mogoče niti ne mentorca, ampak tiste, ki so v krogu, ki potujejo z mano, ki potujejo z nami, ne? Da nam pomagajo odpeti ena vrata, da se jaz lažje zaslišam, da se lažje zagledam, da se res lažje zaslišam. To je v bistvu se mi zdi najbolj, vsaka ima vso modrost sveta, vse, ampak je včasih to tako polno, da ne moramo slišati. Ja, in mogoče bi navezala na to še to, ker jaz te vidim, kot kakor te tog časa, ker te poznam in te spremljam, ti si za mene ena mojstrica ritualov. Se mi zdi, da ravno te rituali nam pomagajo pri teh stvarih, da se zaslišimo, da se vidimo in to so neke stvari, ki niso od danes. To ni nek New Age, po mojem. To so neke stvari, ki so stare in ki imajo svoj namen in ki so tukaj, da nam pomagajo. In mislim, da ženske smo bitja ritualov na nek način. Ne? Tako da, tako, ka bojo tudi ta naša mesečna srečanja na nek način en ritual, kjer se usedemo, pogovorimo, spustimo. A imaš mogoče kakšno sporočilo za naše udeleženke, za to žensko, ki naj danes posluša? Mogoče bi povezala s tem, kar se dala kot izhodišče za temo, ki jo bomo imeli me marca. Prva menstruacija zelo definira, kako se počutim kot ženska. In potem vsaka nadaljna pokaže, kako potujem v svojem telesu, kako zaupam v svojem telesu. In če zaupam v svojem telesu in svojim občutkom, ali pa ne. In če enkrat smo na enem krogu zračunali, da približno 480 menstruacij, pa smo pa zaokrožili na 500, pa sem potem to šla na 365 delit in prišla, ne vem, na 4 do 5 let menstruiramo v enem življenju. In recimo, da živimo 65 let. In je v tega 5 let menstruacije. Koliko časa porabimo, v katero smer?
da mi je menstruacija opolnomočenje, ali da mi je 5 let življenja, kjer sovražim sebe, sovražim svojo ženskost, ne sprejemam tega ciklusa in vsega, kar bi se dalo tle noter našli. Wow. Dober point za razmislek, ja. Res, 5 let. 5 let. Torej 4 do 5 let, pač odvisno, zdaj deklica dobila pri 10 letih menstruacijo, jaz sem jo dobila pri 17. Ne? 7 let manj, a ne? Ampak jo imam na krajši rok, pa se bo spet to noter tako prinesel. Ja, vidim, da bo to ena ful zanimiva tema. In zelo tak eno zanimivo potovanje. In se prav zareže veselim tvojega marčevskega obiska v našem krogu, tvojega marčevskega šotora in vsega, kamer nas boš pelala. In ravno zato bi povabila vse tiste, ki še razmišljate zdaj, to bo res nekaj čarobnega. Ne? In vas pozivam, da se nam pridružite. Dajte si dovolenje, da teh 5 let, oziroma kolikor je še do tam ostal, a ne? Da spoznate, kako vas lahko to podpre in opolnomoči in kako se lahko odkrijete. A ne? Ja, in to bi v bistvu dodala Goga, da se da spremeniti. Ja. Ena stvar, ki recimo se mi zdi, da jo ženske tudi sprememo, ah, tako je. Poli. Pač to je tist, ki moram preživeti. Ali pa ok, pa mogoče tudi nimam nobenih hudih občutij okrog tem, samo pač nimam nobene dobrih občutij s tem. Da se narediti korak naprej. Da se narediti mnogo več iz tega. Iz tega osebnega mesečnega obreda, ki ga ima vsaka od nas. Ja, res je. In če vas zanima, kako? Tako. Ušte, a ne? Yeah. Zana, najlepša ti hvala za tale pogovor in za ta vpogled v marčevski krog za odstiranje tančice. In se vidimo marca. Zmenjeno. Hvala ti.